vikend sem prišla domov in sem zvedla, da našega pesa ni več, Neruda. Malo sem sumila, da ga ni, oziroma je bil star in smo vedeli, da ne bo več dolgo, ker se je že malo matro, ne, pač je ful težko hodil, bil je gluh, videl je do slabo. In ja, tako počasi pričakuješ, hkrati si ne priznaš, pač jaz sem to kar ignorirala to dejstvo, da bo enkrat mogo iti. In v bistvu sem rekla, da se to je verjetno ful sebično, sem rekla, pač da reč ne vem, a ne, kdaj ga bomo dali uspavati, ker mi bo lažje, ampak ja. Mama ga je pelala uspavati in je bila z njim. Sem vesela, da je šla z njim, da je bila ob njemu, ko je pač zaspal. Rekla, da je lepo zaspal, da ni mu bilo hudega, no. Se je dolgo živel, 15 let. In bolj zanimiva informacija, dobila sem pesa, takrat, ko sem dobila svojo prvo menstruacijo na isti dan in nem nikoli pozabila, ne eno, ne drugo. Ja. Sem bila kar obsedena s svojim pesom, se spomnim in zdaj bom probala najti čim več video, čim več slik od njega, ko sem jo snemala skozi leta. Ene so itak one še slike, kak se reče, na filmu, zato ker pač je bil star 15 let in 15 let nazaj sem imela oni fotoaparat na film. Ja, imam pa eno to lažbico, eno žival, ki mi je še ostala. Moj velika. Mački pa pesi niso enaki, tako da je čist neki drugega med mačka ali pa pesa. Vsak ima nek svoj karakter. Ja. Felix, a si v redu ti? A na moji beli majci boš ležal, a, svojo ritjo? Ti zdi zabavno to. Boli te, a? Boli te, se si na radiatorju. Marija, smiš. Sem odprla vrata in te slike imam tukaj že 14 let. Naš nerček je bil še bolj mlad. Pa tukaj. Vesela, da sem datum napisala. Ja, jaz sem takrat imela printer in te tudi, kaže, digitalni fotoaparat, tak da. Mislim, grozne so, kar se tega tiče, ampak ja, to bo zavedno to ostalo, tako je do zdaj. Coachella time. Bile slabo vreme in tam se škisova. Jaz si pravim slovenska Coachella, ker folk gre tja, da se pokaže svoje nove outfite, da se obleče, kot da smo na nekakem festivalu. Mi gremo ponadi jesti in pit, ker je za ston, ko priješ not, imajo te stojnice. Jaz sploh še ne vem, če grem not, zato ker itak zdaj je slabo vreme. Stara sem in ne, se ne. In ker doma sem vam že povedala, ker se dolgo nismo slišali, čak sama. Tisti, ko gledate moje videe že od tega začetka, veste, da sem pila eno leto nazaj ta zeleni čaj od Nutrišna, ki me ne sponzorira. Ja, pila sem ga v bistvu skoraj kot na mest kave. Tako zgleda. To je zdaj v črni šalci, tako da se ne vidi take rjavkaste barve. Ko ledeni čaj. Fora je, da piše, da spodboja izgubo maščob, ampak moraš si ti zdaj nažirati, pa misli, da bolj zgubo kile, če boš to pil ali pa ja, nekaj takega. Jaz to pijem zaradi
tega, ker mi ful popravi prebavo in sem vmes kar mal pozabila, da mi je tako pomagalo. Tako da sem ful vesela, pač leči, ko ga ne zanima, poj mal naprej, ne 30 sekund, ampak jaz ne grem vsak dan na WC, mislim, lula grem, ne grem pupsat. In grem včasih sem dvakrat na teden in vem, da je to ful slabo. In ta zeleni čaj mi pomaga pri prebavi, okay, torej visokokakovostni zeleni čaj z vitaminom C, z antioksidanti. Piješ 2 do 3 te merice na dan, zmešaš si pa z litrom vode, si zmešam z okoli 800, pa pol še malo vode dodam. Pa tudi prisilite, da piješ. Meni ni problem to spiti, mogoče komu je, se lahko bolj dolgo piješ, če hočeš. Drugače pa se pije kao 20 minut pred obrokom ali pa 20 minut pred športanjem. Jaz ne telovadim trenutno, tako da pijem pač to zjutraj, pa enkrat pol pred kosilom in tretjič pa ne pijem, ker je že pol prepozno in to vsebuje kofein. Ok, sem vam že povedala za mojega kužeka. Ful sem čakala, da pridem v Ljubljano, da si ta zunanji disk usposobim oziroma da ga pač pogledam, ker vem, da imam ful slik na njem in sem včeraj pol gledala te slike nečija in sem se itak jokala. Posnetke sem tudi najdla, ko smo imeli še vietnamskega pujsa. Ja, jaz vedno se vidi, ko se jokam zvečer in zjutraj, ko ostanem, imam take zabuhle oči. Zdaj je že malo šlo dol, ker sem že 1 uro pa pol skoraj po konci. Tako da, kdaj, če ne zdaj, a? Prep for Coachella. Wow. In pol moram iti še v Betice, ker rabim nek make-up, ker imam neko ličenje čez jih. To je to. Nekje sem potegnala in sploh ne vem odkje. Fakt je, od Garnieja so vedno ful mokre. Mislim, se je kul, cool, sem cela packa. Rani se ogledalo gled. O, to je mi kar malo prevelko. Malo po obrazu. Tako je vedno toliko materiala, ne, da mi je kar škoda. Zdaj snemam na Huawei-ju in ne vem, ne morem se odločiti. Se mi zdi, da ima Samsung boljše videe. Mogoče, če bi v boljši kvaliteti snemala, bi bilo cool, samo pol moj računalnik ne zmore predelati. Okej. Okay. Coachella prep. Dajmo si še malo po faci. Gledalo se gledam, se opravičujem, ker vas ne gledam v oči. ja, zdaj spijem ta čaj, sušim si glavo. Zdaj moramo še pogledati, kak je plan za danes. Mi glavo sem. Pometi sobo sem včeraj to naredila. O, vse nekaj sem včeraj naredila, ker bi mogla danes. Ok, cool. Redi frizuro, pripravi Coachella outfit. Še nekaj, da posnamem, ampak ne bom, ker sem ugotovila, da nimam dosti stvari za haul. See you later. Naredila sem si obrvi, make-upa si še nam zadelala, zdaj imam samo obrvi, ker gremo v BTC in ja, v bistvu, ker v razliko naredi obrvi, a ne. Posušila sem si lase, zdaj si bom pa naredila kao neko frizuro, malo bo podobna lanski, ker so še vedno te prameni spredi dosti popularni. Bom si pa dala malo suhega šampona. Zato, ker ful bolj tak grip naredi in si lažje delaš karkoli, bolj drži. Boljša tekstura je. Zaenkrat si bom pustila ravne. Mogoče si jih pa pol malo skodram, ne vem še. V glavnem, pustim tukaj pramen. Nisem preveč natančna, v bistvu vzamem tukaj en ta del, tu na vrhu sam. Jaz ful ne znam biti ono messy pač, ful začnem komplicirati in delam one lepe linije, ko sploh ni to bistvo oziroma je boljše, da jih ni. Rada bi si ko neke čopke tu naredila, ne zdaj one v luft, ampak tako. Ok,
Okay, zdaj si bom pa iz tega naredila kito. Ker kaj je kočela brez kite na glavi, ja? Bila bolj omenska. Ne zdaj te več počela, misliš, jaz. Čisto je simpel, po moje bom pol, se bom naredila take valove malo. Po vsej verjetnosti, ampak zdaj mi gre dež in jaz nijem dežnika, tako da moram do avta priti in bom mi tako imela še mokre lase, brez veze, da si zdaj delam to. Škisova, v bistvu smo šli v šoping, oh my god. Škisova. Pa. Z razlogom je bolj draga. Až ni, ona je bila tak trda v mango, to, a ni bila? Ja, se je isto kot ona v Teranovi, čist isti model, ja, stare, iste. Sem da je to ta 90. Ja, motorist. Se pa ne zdi. Ne zdi, da ti paše. Pegli, dejansko bom dobro skledala to. A, so te strani. Ja, ker so to upadli. Na škisova zgleda tak, da gremo v šoping in pa si kuhamo. Naredila si bomo šampinjone s testeninami. Andreja že pridno reže. Ta posoda ni moja. Ja, pa peresnike zraven. Eni dežniki počivajo. Vino se hladi. Perfekt. Wow, lepe barve. Pa štika se kuha. Ok. Do it whole. Te zelo daš pa malo na več, ko jaz sem dala na majna, veš, zaradi čebule. Ok, zdaj pa salato vam še pokažem, ki je čudovita. Jej! Je to nek lepa, ja. Pa tudi paradajz je dober, luš to ga smo kupili, ko drugače po zimi je katastrofan. In je kila tek 4 evre. Oh my god, kak je lep. Dobro si to skuhala, dobro. Jaz sem fajn resnike skuhala, ti pa... Pa prebažila čebula. Ja, ja. Dobro si to naredila. Sva, dobro. Dobro smo naredila še. A ja solato moram še narediti. Dober tek. Dober tek. Nom, nom, nom. Test, test. Že sam pele testenine so. Veš, je čez reveč v gledalo. Gledam tako pešek. Ni so bad. Kari? Pa meni so te, meni so dobre te. Čekaj, da še srebrne, ne? Če so meni srebrne bolj kot te. Mislim, so cool, ampak... A pa mi je mogoče gledalo, mi pa bo. Tudi te niso slavi. Je, work it. Work it. Ker dober shot. Ne špalila. Ja, ti obedno, če dam trpalnice, ker si lahko, da jih ne imela. Sem ful bih rada probala. Ok. Kaj pa to, ko je sonce, a? Kaj zdaj sem dala tak moder eyeliner, upam, da ne zaserjam. Zdaj sem cel moj look. Huda je. Ful pa narjave, pa če... Lepo pa še. A, zdaj ne sem zajebat, ne ena, ne druga sve. Dobro, da je voda odporna, ker ta bi se tako izmazala. Pak, ne vem, kaj je njavno, tu mača, ne? Bi jaz to lahko nosila, ja. Škaj je problem pri tebi, da se skrije ful ti eyeliner, da...
Vprašanje, koliko se ti bili, da že meni zdaj imam te polke, da se... Ja. Čutim, da mi malo zateguje, ker je vodo odporn. Evo, to je finish look. Ful je lepa modra, ful. A sem fokusirana? Ja. Sem. Ja, ful dobro. V bistvu sem si ga kupila za neke druge namene, zdaj ga imam pa. Yes. Dobro je. Se zdi sladko, mogoče ne. Pa pri Inglesa, kar špuknala sem malo. Čebula pa to more biti, a ne? Da ima dišal. Ja. Ta ni tako znana. Mislim, meni je znana sam. De, ups, ali pa toksik. Ok, toksik znam, da. De, imam pol toksik. Ok. Čekaj, baby, one more time. Hit me, baby. Zdaj, ker ni nobenka. Ja, ej, z Andrejo smo hotle štopat, ne vem zakaj, ker se nama ne da na trolu čakat, pa drag. Štopanje ni uspelo, smo na troli. Težek dan. Jasmina si daj to. A bo Jasmina, a čekaj zebe. Nič ne bo grdo zgledal. Ti imaš saj črne čevle, jaz imam bele. Šuhe tako. Ja, a veš? A veš? A veš? A veš? Pol sem mi pa hotel dati lukčka, pa ona po moje se že ful dobro ni kuševala, a veš? A si gledala pred premjero? Ne. Ha? What do you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean? Oh! Pizda, dobro zgleda. Ne, da je fucking patka in zdaj si vseeno brišema noge. Šaflam. Zdaj ne, da imam nove čevle. Jesus.
Since I'm alive.